Kistă de germa, că în germa YouTube tu ki dans spila mo Farming Simulator 2019 in comum de la naše savinske farmi. Jo. Cajte da gremo žit, pja, mi kupo sam si svoj kombajn. Kukar vete, on ko je bil prej tam parkiran je bil na leasing. Nimam pojma kako bi to ne išlo. Ampak ja. Bal dvomim da bom delal zato, ko jih niti prodati ne morem. Pač lahko jih prodam. Sam ni cene za njih, je nič evro. Bale. Tak da je bale ne bom delal. Definitivno ne. Vzel bomo tule lepo prekolco. Zdaj... Na let približen porabim 26 jurjo. Tako da iz tega zdaj moramo dobiti 26 jurjo, ne? Cena je po mojem padla, ko malo to žit. 40 tavžen liter, 50 tavžen liter, definitivno da bomo iz tega dobili. Ampak bomo videli, ko jih bo. Čaki, kako ima sploh ta prekolca? Pleca. A je sploh imam pri meni? O, celo je, imam. 8000 litrov, ta kombajn ima pa... 4500. Kar solidno. Kar solidno. Ajde, gremo zdaj, čop čop, noter. Gremo delat. Germo gre žit. Na začetku bo šlo malo počasnej. Evo ga, takle je spelo, zdaj brzino. What? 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 Header je originali iste firme bil ko pa kombaj. To me zelo preseneča. Ker je bilo vse original in... Tako da sem rekel, nimam pojma, kaj se je naredil. Okej. Okej, ta na srečo dela. Ta na srečo dela. Ne pravim nič druga, zaenkrat dela. Upam, da bo tudi tako lahko tek. Glede na to, da ne bomo bal delali, ne nič samo glih. Kupa za nam. Easy! Tako, evo ga na lepo. Lepo sfuramo ovinke, ne. Zdaj danes na žal nimam volana. Iskreno ne sem nekaj. O, ne! A je kombajn kriv? Vete, kako prši bomo skozi to. Ali pa tudi ne. Ni bil kombajn kriv. Saj mislim, da ne. Ker je Settling Hydro tam skozi lepo šel. Bomo videli. Če kjer od vas ve, za kva se to dogaja, mi ne napiše. Pa bom na naslednjič popravil to. Ajde, takle, lejte. Zdaj bomo prišli do konca. Enkrat smo šli v pol, pa smo dobili več kot 50%. Tako da mislim, da v ta drugem krogu bi znal biti že tole poln. Tako da ja, kar v redu, kar v redu. Tule so moje profesionalne sposobnosti, kot dejansko. Kombajn sploh ne gre. Čaki, kva? Evo ga, pa je že poln. Takle bomo naredili lepo. Takle, ajde, gremo fendek.
Pujangos. Gremo na brzino. Tole na hitrco spraznemo. Evo ga, takle. Če odštejem zron še vse tist, kar dobim iz hoste, pa recimo, da dobim iz tizgala dve bale ven. 8, 9, 3, 10, 2 jurje, 4 jurje. Bi dobil 4000 euro. Pa iz hoste še lahko dobim 10 jurčko, sigurno. Tak da, če bo tole 6 jurčko, lepo prosim. Če bi lahko bilo 6 jurčko, bi bilo super. Ok, to je to od prve ive. Dobili smo slabih 8000 litrov. Pa če, se, če še iz tizga dobimo ene 2000, bo to 5000. Bomo videli, kako bo, no, neki velk mi tole res ni prinesel. Nisem kaj fejs navdušen. Mojim bi več zaslužil, če bi šel sam si lažo prodajati. Samo videl, ko bo šlo zdaj naprej. Tole je takle lepo prazno. Zdaj v upanju, ker tete njive nisem spreminil, trojkice vete nisem neč spreminil. V upanju, da bo tetolo nivo lepo sam požel. Kako so narejte tete nive tukaj? Obup, ok, obup. Gremo še en timelapse. Ok, vse smo zaključili, vse skupaj. Sem kar dosti sigurno, da bo ene 10000 litrov. Cena ne glih najboljša, ne bom lagal. Ja. Pol bi se mi tole splačalo, tole naslednjič. Naslednjič gremo tole, ko je to oat. Nimam pojma, ko je oat. Pira? Mogoč, vem. Če bi imel tegala, tole bi bilo 7 jurjev. Tegala bi bilo 7 jurjev. Tegala bo 5. Mogoč 6. Moramo pelati na grain mill. Zdajle, drveli smo 100 km na uro. Jo, 100%, ne. Ok, zdaj da vidimo, koliko bomo iz tegala. Iz tegala bi mogli ene 7 jurčko dobiti, ne. Ne spomnim se točno, koliko naraz bil. 4 ur, a ja, bumbar. Oj, oj, malo sem se zmotil. Aha, dobre. Ni panike, računal sem, da imam noter 10 jurčko, 8 jurčko, pa da je 900 euro. Je pa žal sam 500. Pa v redu je, gremo naprej. Takle, spraznimo še tete dva jurčka, ko imamo noter. Vse skupaj bo tam okoli 6 jurčko. Malo razočaranje je pa nekaj res, ne? Nič nisem po štupu pognojil, nič. Tak da naslednji let bomo pognojili, bomo videli, če bomo kaj več dobili.
zele smo dobili tam. Ko bom tole prodal, zele bo teda ekranu videl končno ceno, ki vse skupaj bi sem dobil. In ja, gremo nazaj prodat. Ok, žita drugič tukaj, prej smo dobili okoli 4,46, si si prav zapomnil? Nope! Mislim, da. Zdaj smo dobili še Jurija 200, dobili smo ene 5 Juriju 300. Tak, v redu, no, v redu, lahko bi bilo boljš. Tako sem rekel, naslednji let gremo štupat. Hravce, še ne vem, glišče bom kupil, ker zaenkrat še nimam dost posesti, nimam niti za posesti dost. Ampak ja, hej! Če ste v videu uživali, lajkite, se subscribite. Včeraj smo imeli neverjeten stream. In ja, tole. Ko je Hruška glihkar naredila? Shit happens, I guess. In ja, adio Germa gang, se vidimo v naslednjem videu.